Veš, zato ve, da, se, da je joža, ne? Sem, pa, no, pa je pa videl, da je tudi kritara. Se še kje zdaj pa na Elbrus? A je? Da. No, pa se prav. Tega. Dobar dan, gospod. Kako smo kaj? Dobar. Dobar, levo nas smeja na faco. Odlično. Veš, kaj sem mislila, se nekaj gotov si znotkaj zalegla pa to. Ja. Zaprt je. Vem. Veš kaj? Sam pa ne dam to zdaj. Ja, ne vem, ne glavno. Ja, ne glavno, te Lado. Kaj je zdaj? Oj, bravo, tole je bilo pa. Kaj je bilo, kaj zanjš, veš, a ne? Sem razmišljala, kva toliko časa gor delati. Sem mislila, da se že štimate, da se vse kar dol odpeljali. Pa vas pa vidim, pa vi naprej. Oj, je bela cesta. Ja. Dobri.